Jaz bom kar začel, ker se upravičujem najprej za zamudo. Dobrodošli pri nas. Po obsegu tega omizja se še enkrat zavedam, kako velik resor je to. Počutim se skoraj kot na ekonomsko-socialnem svetu. Se mi zdi, da tam nas je bilo včasih manj kot nas je tukaj. Prvič se srečujemo, zato morda za uvod kakšna beseda dve. Tisto, kar je moje vodilo pri tem poslu, ki sem ga večkrat povedal, ga bom dostikrat ponavljal, je citat, je izjava, da države plačujejo visoko ceno za slabo izobraževanje, pa k temu bi lahko dodali pa za slabo znanost, pa za slabo kulturo. In tisto, za kar se jaz čutim in moja ekipa prvenstveno odgovorni, je to, da zagotavljamo kvalitetne storitve na tem področju državljanom. In te storitve seveda zagotavljajo oziroma izvajajo na koncu po vaši člani. In zato brez dobrega sodelovanja vseh, ki smo za to odgovorni, ne bo šlo.